Jaz bi v imenu psihiatrov z psihiatrične klinike, z katedre za psihiatrijo na medicinski fakulteti in tudi v sodelovanju z razširjenim strokovnim kolegijem izpostavil in zgostil tri naše pomisleke v vprašanja. Prvo, kar je že kolegica družinska zdravnica opozorila, katera duševna stanja lahko vodijo v neznosno trpljenje. Kako s to težnjo po končanju življenja zaradi neznosnega trpljenja lahko sploh opredelimo. Četudi je v drugi točki 6. člena omenjeno, da ne bi izhajalo iz duševnih motenj, duševnih bolezni, kot piše, pa vendar neznosno trpljenje je vedno povezano z duševnimi stiskami, z duševnimi motnjami, tudi z že omenjeno odnosno in situacijsko problematiko posameznika, pritiski, ki jih čuti, in kako ločevati depresivnost, kako ločevati posttravmatske stanja in občutja, kako ločevati aktualno stisko, pritiske, ki so povzročajo to neznosno trpljenje. In pri vseh teh težjih stanjih, če vzamemo depresivne in ostale naštete, prihaja do občutij neznosnosti, nerešljivosti situacije, neozdravljivosti tega stanja, pa vemo, da so to stanja, ki tudi preidejo, in vsaka hudo stanje ima svojo dinamiko, lahko je, in vemo, da se takšna brezizhodna stanja tudi končajo pri mnogih ljudeh, ki jih spremljamo. Kako takrat, ko vidijo potem situacijo v drugačni luči? Iz tega izhaja drugo vprašanje, kako naj bi psihiater v zelo kratko predpisanem času, morda v enem samem srečanju, presodil, a je človek sposoben odločanja, nesposoben odločanja o eni življenjski stvari, sprotni, manjši mogoče, ampak o tako ključnem pa ultimativnem vprašanju, kot je vprašanje življenja, ki vedno in intrinzično nosi v sebi ambivalenco. Vemo iz študij samomorilnih ljudi, vemo iz izkušenj z ljudmi, ki so samomorilno bili ogroženi, zapadli v suicidalne stiske, krize, kako je velika ambivalenca v njih. Vemo iz njihovih dejanj, kako je to ambivalentno dejanje, kako je v takem dejanju tudi klic po pomoči vedno do določene mere izražen. Kako bomo to lahko presojali, upoštevali in kot stroka, ki je to naloženo, da ne bi o tem odločala in nosila tudi neko etično zavezo in odgovornost kasneje se lahko odzvala oziroma kako bomo to lahko rešili. In tretje vprašanje, prav tako ključno in evidentno iz teh že omenjenih vprašanj zakona, ki jih nalaga, kako bomo v prihodnosti preprečevali samomorilnost. Kako bodo vse strategije preprečevanja samomorilnosti še utemeljene, če bo pravica do samomora uzakonjena, odprta, bo preglasila to našo zavezo, da rešujemo življenje, da poskušamo preprečiti in nekako človeka usmeriti, pa mu pomagati, da se lahko spet usmeri v življenje. To tako ranljivo področje, ki je za vsakega psihiatra, za vsakega zdravnika in za vsakega sočloveka, ki je ob trpečem samomorilnem drugem, bo še oteženo. In odgovorov na ta vprašanja ne najdemo ne v zakonu, ne v predlagateljih zakona, in se bojim, da jih nima tudi družba, ne, oziroma da zato zakon odpira Pandorino skrinjico, z katere bodo ta ostala še toliko bolj odprta.